so se v letošnjem letu pridružili tudi starejši, če lahko mladi, zakaj pa ne bi stari. Pripravili so dve pesmi, ki jih bodo zapeli. Kako so nastale in o čem pojajo, pa bodo povedali kar sami. Skauti smo že večkrat poromali v Asizi, kraj, kjer je prebival in deloval naš vzornik in zavetnik sveti Frančišek. Tudi lani v oktobru smo bili tam in ko smo hodili po asiških ulicah, smo veselo in zanosno prepevali pesem, ki se jo še sedaj radi spominjamo. Thank you.
Druga pesem govori o luči, ki je zasijala pred 2000 leti v Betlehemu in pregnala temo, tako da sedaj jasno vidimo pot, po kateri moramo hoditi skozi življenje. Sunday.